Dobrodošli v spalnem centru Mareniko. Ste že bili pri nas? No, če še niste bili, naj vam povem, da imamo tu vse za zdravo in udobno spanje. Ampak zares, čisto vse. Imamo vodne postelje Lectus, personalizirana ležišča Leticia, ki jih izdelamo posebej za vas, najbolj iskane postelje Boxspring, barvne rjuhe Belladonna, vzglavnike, odeje, posteljnine in še bi lahko naštevala. Ampak zakaj vam vse to govorim? Ker mi že veselo odštevamo dneve do sejma, kjer se vam bomo lahko s ponosom predstavili s posteljami in ležišči, ki so plod našega, slovenskega znanja. Ležišča boste lahko testirali, si na posteljah malo odpočili, lahko nam boste zastavili kakšno vprašanje in na koncu seveda tudi kupili. Naj vam zaupam še, da vas tako na sejmu, kakor tudi v spalnem centru Mareniko v Črnučah, čakajo sejemske ugodnosti. Brez tega pri nas enostavno ne gre. Se vidimo!